Bistvo problema je, da je julija v uradnem listu bil objavljen novi zakon, oziroma zakon o spremembah in dopolnilih zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki v svojem 12. členu spreminja 22. člen zakona na način, da študentom po dopolnjenem 26. letu odpove dosedanjo pravico do zdravstvenega zavarovanja po starem sistemu, ko smo imeli to plačano preko staršev oziroma urejeno preko staršev, od po novem sistemu pa si moramo plačevati sami. Še večji problem okoli tega je, da ta sprememba ni bila usklajena na svetu vlade za študentska vprašanja oziroma na četrti delovni skupini sveta vlade za študentska vprašanja, kot je to v navadi oziroma v skladu z dogovorom vprašanja. Na študente začne učinkovati pa z 1.10. oziroma z 30.9. Sam še zmeraj nihče ni bil nič obveščen, ne? In to je katastrofa za čista. Kaj pa pričakujete od ministrice Kukovičeve? Kakšna je rešitev? Vidite, kakšno rešitev? Da, rešitev je zagotovo v tem, da se ta zakonodaja spremeni, ker z nami dejansko ni bila usklajena. V vmesnem obdobju pa je mogoče rešitev v navodilih za izvajanje zakona ali pa v bistvu druge rešitve ni, kot da počakamo na to spremembo zakona, ker zakon dejansko 30. dan po objavi v uradnem listu, se pravi od 24. avgusta dalje velja.